kuj lok to dobar, če si mi fuk ročke vidio. Jaz grem hujšat. Čaki, čaki, čaki. A veš ti, kira je največja slovenska značilnost? Triglav? Neošljivost. Vse ljudi rade vidijo, da ti uspe, ampak da pri tem nič ne zaslužiš. Se pravi, če gremo še slabš, se pa oni boljš počutijo. In to se prodaja. Jaz bi se prodajal. No, zato sem ti pa zrihtal en fotoshooting. Dokaj so že malce še vroče. Ja! Ej, kva sem hotel? Se bo zmenila pol midva za tisti honorar. Kaj jaz res ne maram v negotovosti delati, čist tako. Teh par fotkov pa jaz kompenzirala, a? Je, kako skompenziral? Jaz pričakujem plačilo. Ja, kako bi pa imel? Ja. Tam, Jurija pa pol, neto. Jurija pa pol za eno uro. Ja, kdo pa ti misliš, da si, no? Vlado Fortuna, priznan umetnik, fotograf, en redkih na svetu sploh, ki dela brez bliskavice pa s ful malo odbojniki. Pa čez lužo sem delal z Ladyom Gago pa Jurijem Bradačem. Ja, pa pojdi nazaj gor, če tkaj ne paše. Ja, ne to, sam pač... Lej, ti so sploh vesel, da imaš ihto v takih cajtah. Ja, koliko ste pol vi mislil, koliko? 150 pa kavica za avtomata. A lahko pol vsaj dve kavi? Fak, je vi umetnik, ki me zmeram zjebate. Evo je. Pa vsaj dobre reference. Posim pa z referencem avto kupil, pa sem z njim odpelil v referenčno pičko materno. Kjer zajebanc? To je ta luk. Čaka, ni to ipak malo preveč pedersk, no? Kva je s tabo? To se danes nos, no? A ja ne, drugače so ful udobne, ej. Pa ne, to lip gloss sem mislil. Lojte, folk peoples, z lip glosom mal pa brez itak za popis, da tako dost gledam, tako da a me lahko, prosim, že pritisneš, kaj ta ogen na večno traju. Dej, igraj se s fotičem. To ja, ti si Batman v Sirotišenc. Ti si naravna ujma, katastrofa, vihar, ti si agregat. Boja, utesnjen si, utesnjen si. Ima tako film, pekunček si v cisterni. Soja zvezdan, oslobod se zdaj. Vrat si, krila imaš, let, let. Toja zvezdan, okej, okay, naslednja obleka, gremo. Zvezdi, bova zamenjala, veš. Uh-huh. Izvoli. To je kašmir iz Italije. Ajo. Čekaj, ti pomagam malo. Zvezdi. Tale ti je pa malo tesen, veš, lej. Ja, daj te šivilji, da razšira, ko? Nimamo za šiviljo. Ja, pogrem pa shujšat! A gre lahko zdaj na eno kavo? Ne, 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 kašna kava. On je profi, on bo hitr. Grem pogledat Jokica, no. Zveki! Pridem, pridem. A pridržim kravato ali pa kaj? Ne, kul sem. Ti pa kar prstka noter, pa hrabro do žovčka. Ne? Koja, pridem, pridem. Pohitno. Yeah. Midva sva sam malo fotkala, da se aparat ne skladi. Fotkala? Kaj bo ta fotka? A ni to? Oh. Zvezdan? Oh my god, kjer je ful kračke? Kvamate to, dojte mi to. Nič krem kloša, nič pametega. Jaz se rad klošar, jaz smem, daj da vidim. A to je objavljen? Kupaj je to možem? Paparazzi mafija. Veš, da sposod vaš trenijo, ko mungo si. A dej ne se kjeri se, no zvezdan, sej bo vse zlaufal. Bo zvezdi, sej bo. Ne. Itak da bo zlaufal, ej to.
še ka bruham dobro zgledam. Zvezda, zvezda.